Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije je organizirala posvet o izobraževanju gluhih, na katerem so predstavniki stroke in ministrstva iskali odgovor na ključno vprašanje. Kdaj se bodo gluhi na vseh ravneh izobraževanja lahko šolali v znakovnem jeziku? Usmeritev naj se gluhe izobražuje v znakovnem jeziku je začrtala že mednarodna stroka na posvetu v Ljubljani leta 1987. 15 let kasneje smo dobili zakon o uporabi SZJ, ki naj bi gluhe zaščitil, da izguba sluha ne bi botrovala k izolaciji od okolja. Zakon nalaga, da je gluhi osebi potrebno zagotoviti tolmača v vseh situacijah, kjer gluhota pomeni oviro. Na to je bila v Sloveniji leta 2008 ratificirana še konvencija Združenih narodov o pravicah invalidov, ki prav tako državo obvezuje, da gluhim zagotovi izobraževanje v njim prilagojenih tehnikah. Kljub temu gluhi v Sloveniji še vedno nimajo enakih možnosti v izobraževanju. Tema posveta je skrbno izbrana, saj je izobraževanje gluhih na različnih stopnjah še vedno močno omejeno za uporabo znakovnega jezika. Gluhim je prvi jezik, znakovni jezik. Gluhi otroci morajo imeti možnost izbire, izobraževanja, med drugimi tudi v znakovnem jeziku. Tedanje ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo je 1. marca 2011 pozvalo vse visokošolske zavode, da morajo gluhemu študentu, bodi si na njegovo zahtevo, bodi si po uradni dolžnosti, zagotoviti tolmača za znakovni jezik. Ta nezavezujoči ukrep so si fakultete doslej razlagale po svoje. Pristojno ministrstvo v novi sestavi ni sprejelo novih ukrepov, obveljal naj bi stari dogovor. Zadnji sestanek na ministrstvu visoko šolstvo je, če bo danes gluh dal vlogo za tolmače na fakulteti, se mu načrt mora izdelati in tolmače bo dobil. V vlogi za status študenta s posebnimi potrebami naj gluhi študenti jasno opredelijo svojo potrebo po tolmaču slovenskega znakovnega jezika in vlogo pravočasno oddajo v referatu na svoji fakulteti. Že zdaj pa je jasno, da bodo gluhi v integraciji, kljub zakonodaji, še naprej brez tolmačev. Zamrznjeno je namreč tudi izvajanje zakona o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami, ki v 30. členu eksplicitno navaja: gluhim in naglušnim, ki se sporazumevajo v slovenskem znakovnem jeziku in so usmerjeni v programe iz 5. člena tega zakona, se na podlagi zahteve prizna tudi pravica do tolmača slovenskega znakovnega jezika. Thank you.
To, kar ste vi omenili, to pomeni to, da otroci pač oziroma učenci ne bodo, da bodo brez te podpore. Izobraževanje v znakovnem jeziku kljub sprejeti zakonodaji ni ustrezno zagotovljeno niti v okviru specializiranih centrov za gluhe. Medtem ko portoroški in mariborski center izvajata verbotonalno metodo, ima Zavod za gluhe in naglušne Ljubljana premalo ustrezno usposobljenega kadra za kakovostno in celovito poučevanje v znakovnem jeziku. Prav tako se gluhi nimajo možnosti učiti materinščine. Medtem ko se slišeči v vseh razredih osnovne in srednje šole intenzivno učijo slovenski jezik, se znakovni jezik kot šolski predmet izvaja le na srednji šoli Zveze gluhih in naglušnih Ljubljana v minimalnem obsegu ur. V osnovni šoli bi nujno potrebovali predmet slovenski znakovni jezik, več ur tedensko. Če imajo učenci 4 ure slovenščine na teden, bi morali imeti ravno toliko slovenskega znakovnega jezika, vsaj toliko. Potem pa na srednji šoli imamo trenutno predmet slovenski znakovni jezik, ki ga uči gluha učiteljica Marjetka Kulovec. To je 1 uro tedensko. Zdaj, jaz sem se s tem vprašanjem tukaj prvič soočil, zato nekaj konkretnega odgovora zelo težko dam, tudi to vjetno potrebuje nek bolj poglobljen razmislek, pa z našimi strokovnimi delavci na ministrstvu in v bistvu tudi z celotno samo politiko v bistvu na tem področju. Moram reči, da zdaj v tem trenutku resnično ne moram kaj producirati odgovora. Kam na ministrstvu se naj obrnemo? Lahko pošljete vprašanje na naš direktorat, ne, mi bomo pa sigurno posredovali tudi tole vprašanje tudi pristojnim osebam na ministrstvu. Kakšna je torej vizija izobraževanja gluhih? Menim, da glede na vsa spoznanja, nevrolingvistična, psiholingvistična, ki kažejo to smer, da se gluhi morajo izobraževati morda po kurikulu dvojezičnega izobraževanja in vkolikor gluha oseba dobiva informacije v svojem, bom rekla, maternem jeziku, znakovnem jeziku, potem lahko sledi napredku tudi na govornem jezikovnem področju. Vkolikor pa so naši gluhi v Sloveniji, bom rekla, usposobljeni zgolj z učitelji in, bom rekla, specialisti, ki delajo zgolj po oralni, besedni metodi in ne uporabljajo znakovnega jezika, absolutno ne moremo tudi slediti oziroma zagotoviti napredka na govornem jezikovnem področju gluhih oseb. Tiste države, ki nimajo močnih šolskih centrov za gluhe, je tudi skupnost se razvedeni. V našem interesu, skupnem interesu in tudi zveze in vseh nas uporabnikov je, da ohranimo inštitucijo šol za gluhe. Status? A hočemo biti skos na lista? Preko
ko pride zvajati tam, ko dolge kuk, ko dolge, mi se očita pa polno mi, te karire. Okoli, kuri, ite, okoli, tati, ambogi, drug, druga, ga pripira, da vidi, da ima nuto, te se da.